Zadnje, ko sva snimala pranje Hyundaja pa pucanje Leona v notranjosti, sva šla prav staviti, ker je, ko primaš tega, ne bo noben gledal. To je tak dolg čas, to, koga to sploh zanima. No, ta dva videa sta imela toliko gledal, da sem jaz zdaj Primoža pripravil do tega, da naredimo še en video z njegovo ibico. In sicer malo tako, kako ga on pripravil na zimsko spanje. A si redi? Deva. Kaj ga pripraviti, oziroma kaj ste odobni, kaj pripraviti na zimsko spanje? Po mojem ima vsak neka svoja rutina, pa vsak nek svoj protokol. Po mojem vsi smo na tem, oziroma vsi smo na istem, kaj rečemo, da pač spucamo in danes bomo to naredila. Polje pa vsak še kakšne malenkosti, jaz bom letos po mojem prvič odklopil akumulator, zaradi tega, kaj da zdaj se zmeri pozabil. Cajter je imel, po mojem nisem edini, kam cajter teče. In popaljamo še kakšen druge malenkosti. So najbolj še bil pomest, kakšen dan lanski zimi, ko si rekel pismo se, pa že tok cajta, tok je vreme, da bi lahko šlo en krok. Če zložil en krok. Kaj, te so lipa peska na cest. Ej, zdaj pa se lotva. Zdaj, glede na to, da je to res en tak ljubiteljski primer avta, ne bomo uporabljali nobenega predpranja, zato ker je avto relativno čist in bova samo ta prah, pa zavoren prah iz Felten, pa pač umazanijo razne stvari, bova spravila dol. Ampak to je pa to, tako da najprej K2 foam. Zdaj, zraven bom jaz malo kazal, pa malo povedal produkte, ki jih bova uporabljala tudi zato, ker ste naj v zadnjih dveh videih ful sprašvali, kaj uporabljava, tako da evo. K2 Active Foam, ni zdaj to neka agresivna pena, ampak se v bistvu uporablja bolj kot sama lubrikacija, tako da pač med gobo pa med barvo pride pač neki mastanga oziroma neki tazga, da prepreč praske in bomo lepo v bistvu še dolijemo vodo in ga napenimo. Zdaj pa Primož ga bo najprej lahko spravil, jaz pa pripravim vedra, pa se pa lotimo ročnih stvari. Izvoli. Ena stvar, ki mi je ful dobro, tem ne bi bojo to, da je pač vse na te hitre spojke, znamo hop noter in kenca. Zdaj dam pa noter Digio na Restart Wash, je brez kakšnih aditivov, brez povečevalcev CI-ja ali pa kakšnih drugih dodatkov. V bistvu je namenjen dekontaminaciji in to je pač idealno za starodobnika, da ga prepraviš pred zimo. Takole, ne, zdaj pa, ker so dva, lahko v bistvu napadava dva različna mesta, jaz bom feltne pa gume, primer bom avto prav zdaj. Tu pa ješ nekaj? Eno, pa še kaj, tuk mečke na avto. Taki sem nekaj delati. Tore, jaz vam gleda še malo brej pasterje vnotr. Meni pa se pritiska. Guma v bistvu spuca, da je dovolj vsa ta olja in se pa lahko
ali na marve za zaščitno na kraj. Spin. That's a nice spin.
ena stvar, Kamila, te ti nastavke, vidimo najprej v tla. Ker če vam tu vrže noter v avto, bolj da pravi, da glede na to, da bo avto pa celo zimo stal, je pa obvezno in res pomembnega pomena, da se pač avto posuši najboljš, kakor se lahko. Tako da, zato imamo tle še tale pihalnik, tako da primaš se bo lotil vseh teh kotičkov, jaz bom šel pa pa čez zeno opojno krpo, pa bo to to. In teh kotičkov ni malo, smo zelo tega, ker ima tudi teh plastičnih obrubri, ono vzade, pa tam na halpi imam kar priš, pa še šibenah, tako da še dobro ga imamo. Tako da, gledaj, moramo sušiti zdaj. Zdaj pa med tem, ko Primož še strunno išče zadnje detajle, pa bi jaz pripravil še eno zadevo, ki sem zdaj na novo, ko operi avto od D3-a BD-Tab. To je bosta neka taka, nek tak silen, neka zaščita v spreju, ki jo lahko nanesete praktično ali na mokar avto, pa sam sperete, ali pa tudi na suzga, pa prebrišete in da, v bistvu neko tako zaščito, ker zdaj čez zimo praktično, ker se avto ne bo vozil, pa tudi ne rab neke hardcore zaščite, samo nekaj tazga, da malo boosta tisto, kar je že nanešen gor, ali pa tudi če ni, a ne, lahko samo s tem premažete. Tako da, kar rabo zdaj je krva, takole, in pa jaz sem se tole zdaj kar nalil, tole IK pršilko, in imamo proba, da vidimo, kako se kaj dela. Začelimo zeleno popravo. Diši zelo dobro, tako lahko že posredimo. Zakačno bo pa zaščitati. Zdaj pa, če se bo tudi kaj bolj posvetil na avto, ampak zadelati zdaj da mi je že zelo všeč, moram reči. Tako je avto predvsej bolj gladek na dotik. Zdaj, opcija je, da bi to našpricala že med tem, ker je avto mokr, ampak, ker bova danes probala še eno drugo zadevo, za zaščito teh črnih plastik, ki ta avto nima malo, je v bistvu pa bolj smiselno, da se to namaže sam tam, kjer je lak trenutno. No, ne vem, je ful všeč, kako se dela. Ta zaščita. Ja, ful fajn. Gladko sipa, nobenih blis ne pušča. To mi je itak prva stvar ponavadi, kaj me zmoti pri teh raznih silenih usprejem. Da je enostavno, pušča en kup enih lis in pa imaš streni različni nekaj, pa mi je to brisal. Ni bil, da bi odpada, no, to da mi je bilo to všeč. Pa te da ne delati na skuncu. Ja, prosim, dejte to delati v senci, ali pa v garaži, ali pa nekaj.
kakorkoli. Kakršne koli zaščite. Ja, ker če delaš to na soncu, ovaj, najbolj kar veliki problem. Ja, ampak ta je voda še prideče. No, ta voda bo tekla še. To boš prepo pustila avto tukaj. Ja. A ne še poreče, da to ful dolg traje, evo. 3 minutke pa je cel avto zaščiten. Ne, sicer kakšne dejame, ampak... To je boljš krč. Še ne drugega, ki se bo zelo lepo pucal, pa gladaj bo, pa še nam se lepo pospet. Tako da me kunsko. Ja, zdaj pa po moje lahko prideš ti malo bližje s temi tvojim kitajskimi napisi. Ojej. Da ne poveš, pa to je. Kar je zvon kamere, to je. Znam na pamet povedati, ko je, ampak to je Soft 99, je nano hard plastic coat, se pravi neka zaščita za, neka ultra huda zaščita za črno plastiko, oziroma plastiko nasploh. Jaz sem to videl na TikToku, pa sem rekel, zihr ima tudi operi avto in sem rekel, pač to mora probati, ne. Andraž je bil zaj in je rekel, pač jaz bom poskušni zajč, ker imam največ plastike, potem pa sledi še Hyundai pa Octavia, sem tu pa ne danc. Tam je malih dve letvici plastični spredaj. A bila pa tebi. A preberem, kaj smo tudi naredili? Lahko prebereš, lahko pa raj delava, pa se ne oziramo nazaj. Bomo pa čez caj tudi, če drži. Površino pred nanosom dobro perite in popolnoma posušite. Pri nanose svetujemo uporabo rokavic. Imamo. Imamo. Po potrebi lahko deli okoli površine, na katero boste našali premaz, zašitite z maskirnim trakom. To pa nimamo. Teha, ne bo. Boš bil natančen, ne? Bom zelo natančen. Plastenko, tule, ok, pruta mehno, dobro pritresite. Ok, tu bo naredila. Nanesete produkt na črno stran preložene gobice, ter ga nekomerno razmažete po površini. Pustite cirka 5 minut, odvisno od zunanih dejavnikov, teh dan sli. In površino obrišite s čisto in suho mikrokrpo. Površine 24 ur ne izpostavljajte prekomirni vlagi ali vodi, premaz se popolnoma strpi v 3 do 4 dneh. Pa to je idealno. Super. Ta majhna plastenka se mi zdi dovolj za vse te plastične površine, ki jih ima ta Ibiza. Kupil sem 2 paketa. A pa kje piše kvadratura? Neč ne piše. To bi bilo fajn. Bom videl sprot. Lej, držimo se modrosti Mateja Pavliča. Ne imaš, kada je pašteta na kruh. Čeprav je to težko. Ja. Evo, rokovice so hor. Doktor se pripravlja na operacijo. Zdaj sem še pokazal. Kako bi to mohli zahlijati? Se pravi, prej, pa potem. Bomo videli. Se pravi, plastenko dobro potresemo. Shake, shake, shake. Na črno stran aplikatorja, ne? Na črno, na to zelo. Zrono, prosim. Ja, ni dvakrat zareče, ne? Enakomirno. Pač tu... Zdaj me pa res zanima. Pa tu je nekako... Moje da je dost, no? Za začetek. Zdaj si pravimo, zdaj pa dalje. Zdaj pa drgneš v bistvu, ne? Ker verjetno je treba to udelati, evo, tako. Mali je. Počini. Tako, ja, kao on glako za našipe. Zelo podobno. Sem ne pa tako mačno. Po vonju. Boče bi še malo dodal, ne glede na to, da je ta prva gubica, da se bo... Zdaj, da je kar dobro pije. Ja. Žejna plastika. Ja, pa žejna gubica, ta prva sekunda. Ja. Govorim. Jaz bom pa še sprot, ajto pa je, jaz bom še sprot malo tele plastike potegnil.
Če tečemo na lajk, hodimo, da se spiha, ampak je milijon enih. Brišamo, pride. In kakšni so plani za naprej, zdaj kdaj bomo letala na vzpravo? Tega ne bo. Zato moja Hyundai. Najbolj se jel ti pol. Zdaj, no, lahko bi. Se ne bo pokol. Eto, ne, ampak ne, v redu je. Vse ima že tako tak lep zvuk. Pač malo lepši. To je pa res. To je pa res. Koliko časa je rekel, da moram pobrisati, ne? Čez 5 minut. 5 minut, ja. Ampak so pobrisati, da moj je cel tale bok. Tukaj iz rame kar težko pridi. Je, zato pa maskerc pa. Ja. Ampak ba jaz sem natančen. Ba je. Ja, če kdo odnajel, si to ti. Zdaj pa medtem, kaj ti delaš tisto črno, se bom pa jaz lotil še gum. Zato ker, sej, tudi estetsko je ful dober, ampak predvsem za zaščito, da je guma v bistvu ne razpada, da je uli žarki ne uničujejo, zato se jih maže v prvi vrsti. Jaz tlele uporabljam zdaj od Carproja Darkside, drugač pa imate milijone enih teh letal dressingov, pa tudi voske za gume se zdaj že dobi, ampak jaz tega res toliko malo porabim, da mi več kaj eno leto zdrži ena flaška, če se okoli imam, tako da pa nisem jih na tekočem z najnovejšimi stvarmi. Ja, na gang! So ti všeč, se misli gume? Zelo so ti všeč. Bi jih krmil še jaz. Pa moram priznati, da se neobnese je tukaj slabo, kot vsi strašijo, kakšno držijo, da bi tam. No in ja, pa nisem lih niti. Dirka s tem avto, da so pa lih naredila krstno važno, se mi zdi lih vdrži. Liko da je že, ni bilo prijetno, ampak to je zanimivo, moram reči to. Takole, evo, takole je zlitan. Zdaj, za tiste, ki pa gume mažete, pa vam potem ta premaz meče po avtu, tak, super trik je, da ene pol urce potem, ko namažete, še z eno mikrokrpo pa obrišete ta odvečen del dol in se pa izognete tem. Nikoli pa ne namazati gum, pa se jih pa takoj voziti, ker to je pa, ker da bi se, ne vem, namazal sončno kremo, pa pa takoj skočil vano. Ne, zdaj se na dovolite, zdaj tega viška. Ful je plato. Zdaj, da še ni pri ta smira. Ja. Zdaj, da niso ni specialista. No, nekdo je bil skeptičen, da ne bo dost niti za eno stran avta. Kje smo zdaj? Še zadnje kapljice in smo lih pr maski. Se pravi okol. Kaj pa meni smo pač v cikru. In ja, ena flaškica je dost za celo stran oziroma cel avto, za vse ti plastične vrube, ki jih ima res ogromno. Se pravi v povprečju za en avto je to pol za enih 7 avto od drugih, ja. Ki niso ibice. Ja. Dobar, ja. To je pa kar v redu, moram reči. Avto se svet, avto je čist, avto je mazan, je prej in je pripravljeno na zimovanje, zdaj pa ne moraš sem še domov spraviti. Čist da, najboljš težko. Zelo težko spraviti tukaj. Ok, se boš potrudil. Kako imaš pa papke, imaš kaj pokrit, da pomoš? Ja, imam pokrit, da tudi če je varaž, potrebno pokrit, tako varaž je problem tudi za druge stvari. In se praši in če enkrat tako fajn spucaš avto, je fajn, da pokriješ, da je bolj, ki je spomlad. Narabiš še enkrat pucati, pa pred pa sloši se ti njih nada tukaj, pa če nimaš njih placa, je malo težko. Smiselno, ja.
pa v bistvu čakamo spet na novo sezono. Moram biti tako hiter, je letošnje let spet minil, pa se to po mojo vsak let rečemo znova, ampak... Ja. Pa dobro, imamo še nekaj testnih avtov do konca leta. Kakšne neumnosti bomo še nabili, tako da... Nekaj se odpira tudi na elektrika, ne? Sam... Zaenkrat, če težko kaj rečeva. Počas, počas. Jaz bom v kratkem posnel še video priprava normalnega avta na zimo, se pravi tistega, ki se ga uporablja. Tako da bodo tam še kakšen zanimiv nasvet. Drugače pa ja, še naprej naj spremljite, lajkajte, subscribejte, vse to. Ker pač več, če bo tega več kontenta, bo tudi midva lahko naredila, ker te stvari vse en pomagajo v zadnju, tako da to je kar fajn, če naj zdaj podprete. Pa če imate kakšne vprašanje, kdje je pucaj na avta, Andraž je peta prav naslov, uporablja en kup čestil, veliko že sprobal, ima tudi kakšne trike na svete, tako da prašte neha in... Se vidimo naslednjo.